Živijo, Andrej iz Mavrične ideje tu. Danes vam bom pokazala uporabo teleplošče z utori, kotne štance, take fine vogalčke zaobljene. In sicer vam bom pokazala, kako se naredi takšno škatljico lahko s pomočjo te plošče. Potem kovertico, jaz bom naredila majhno, zato da se bo dal lepo posnet. In pa ni namenjena ta plošča samo izdelava utorov, lahko z njo tudi embosiramo. Pripravila sem si različne papirje in eno distres blazinico, zato da vam bom pokazala, kako se lahko te embosirne vzorce tudi če mečkam poudari. V darilnici Klaudija imate na voljo veliko različnih plošč z utori. Tale moja je že zelo stara, od Marte Stewart, velika je pa 30x30 cm, to pomeni 12x12 inčev. Pri meni so utori nastavljeni na četrt inča. Tukaj na sredino, zdajšnje plošče imajo tudi v centimetrih že dimenzije, tako da tista, ki dela v centimetrih, rajšnje si, naj si umisli takšno. Tudi s temi, ko so polovične, so take ožje, se da pravzaprav vse stvari enako narediti, kot s temi velikimi. Mogoče so velike primerne res za tiste, ki delajo velike projekte, velike škatljice, če pa delate voščilnice, teh klasičnih dimenzij pa bi bile tudi tiste polovične vrglave dovolj. Ob tem je ponavadi pri ploščah priložen tako notar skritvene predalčko, ali kaj še tale ribja kost, palčka za utore. Te so tudi različne, tako da uporabljate lahko takšno, kot vam je všeč. Edin pri kovinskih, ki naredijo bolj oster ta rob, bote pa previdne, ker so trše in lahko kakšen malo bolj občutljiv papir se strga. Moja plošča je imela tako čist plastično, čist mehko priloženo in je že kar precej uničena. Pri nekaterih ploščah imate še spodaj dodatke, kot je pri moje recimo tale, zato, da lahko izdelujete tudi diagonalne črte, brez da bi se vam kaj zamikali. No, pa lepo po vrsti. Torej, plošče so namenjene za izdelavo utorov. Če imamo recimo že izrezan papir za voščilnico, jaz bom zdaj tukaj ene take odpadne koščke porabila. Če bi papir kar tako na pamet prepognal, pa tudi če se zelo lepo potrudim, pa mu dam en čas, da se upogne, dobimo take precej pomečkane. Ne vem, če se to na kameri vidi, ampak same veste, da nastanejo taki pomečkani robovi, pa kakšen papir lahko tudi razpuka. Zato se papir položi na te plošče za utori in s to kostjo nežno, raj z manjšim pritiskom pa večkrat, naredi utor. S tem papir tako na noter raztegnemo, papirnata vlakna so že na to stran raztegnena in vedno potem upognemo na tisto stran, kjer je nastal hribček. Torej, tu je vdolbinca, v angliščini boste našli izraz valley, dolinca, in pa hribček. Obe strani sta lepi tudi kot dekoracija, pa gremo lepo po vrsti. Torej, vedno na tisti strani, kjer naredimo utor, potem jo zapognemo naven. In ta prepogib je zres jasen, oster, brez teh razpok, ali kako bi rekla, gub. Papir ponavadi potem takole stoji, malo odprt, pri voščilnicah pa želimo, da se natančno zaprejo in potem samo še s to palčko, ponavadi s palčko, podrgnemo in je prepogib res tako oster. Ker sem rekla, da se je dobro pri prepogibih držati tega, da vedno upognemo na tisto stran, kjer je hribček, za izdelavo rozetk ali kaj takšnega,
priporočam, da delate na vsako stran izmenično dolince in hribčke. Torej, če bi želela narediti tisto rozetko, ko je na cikcak ali pa hrmonko, recimo se reče, bom na polno številko naredila na en inč ali pa na en centimetr, kakor se odločite. Bom naredila utoren na te stran, zato da bodo dolince na 3, tako da boste dobro videli na 4, na 5. Tukaj imam zdaj vse dolince, potem pa obrnem in naredim na to stran pa na polovično, ne ravno na sred, med pač enim in drugim inčem, 1,5, 2,5, kot sem rekla, vedno je boljš dvakrat potegnet ali pa trikrat, pa bolj nežno. No tako. In zdaj imamo te prepogibe izdelane na obe strani. Enako se lotimo, sem rekla, ta je hribček, dolinca, dolinco prepognemo tako. In čisto enostavno nastanejo res zelo lepi prepogibi za vse rozetke. To se splača papir okrog obrniti. Samo majčkamo še pomagam in vsi prepogibi na obe strani so res zelo lepi, zelo jasni. Zdaj rozetke so tiste rožce, ki jih potem takole iz več ali en daljši trak ali pa jih potem iz teh robov več sestavimo. Ne? Tako da, torej, iz vsake strani po sredini naredimo prepogibe in se nam res te prepogibe potem zelo lepo, ali pa za tiste knjigice, ki delate tako na ena stran. To je to. Torej, vedno prepognemo tam, kjer je dolinca, dolinco obrnemo in raztegnemo. Zdaj te zadeve lahko tudi pobarvamo. Eno modro blazinco, robove recimo, takole stisnemo, senčimo, nanesemo barvo, karkoli lahko, kakšno pasto s prstom, recimo za te harmonkice ali kaj takšnega, kakšno pozlato pri knjigah ali nekaj takega. Tudi rozetke bi bile lepe, tako obarvane. Tole jaz uporabljam en papir s teksturo, pač neki ostanki, zato da se fino vidi. Je pa tako, da vedno, ko delamo utore, imamo vzorec na obe strani. In zdaj, če te vzorec ni treba, da so vsi razmaki enaki, lahko si zamislimo en tak zelo poseben vzorec. Lahko delamo tudi tako počez še potem črtice, pa imamo embosiran papir. Uporabljamo ga lahko na to stran, spodi, ali pa na to stran od zadi. Če želimo te, to bi bilo recimo navogal ene voščilnice, če želimo to še malo poudariti, gremo z nekim aplikatorjem in z blazinco lahko samo še rahlo čez. In imamo en tak lep embosiran vzorc. Zdaj, če gremo po te stran z barvo čez, bomo pa seveda pobarvali ta del, ki je raven. In bomo imeli bele. In bomo imeli bele črtice. Zdaj, to so jamice, kjer pobarvamo ta vmesni del, ki je prizdvignen, na jamice bo šlo manj barve, kar je odmaknjena navzdol. Če bomo pa barvali po te strani, bomo pa dobili vzorce na povrh. Tako. Jaz sem si na to mojo ploščo narisala na sredini eno črto, ki mi pomaga pri diagonalnih vzorcih. Če ste videli tu na te voščilnici, sam naredila tak zelo natančen diagonalen vzorec. Tu sem pa naredila samo to črto, okrog, ki sem jo prej pokazala. Ta plošča je tako narejena, da moja je pač velika, če imate manjšo, si nasred narišite eno črto. Težko je zdaj tukaj le rečem, da bom dala, ker če hočem diagonalno črto narediti,
moram tukaj spodaj ujeti čisto tole črto. In to je malo težko, ker se ne vidi. Zato sem si z alkoholnim flomastrom narišala črto. Da preverim, če sem na sredini, sem. Zdaj, če želim diagonalen vzorec, dam zgornji vogal tukaj, ko imam črto narisano, in potem spodnji vogal enostavno nastavim na črto in točno vem, da sem zadela to linijo. Plus tega nam ta linija lahko koristi in ta recimo sredinska linija. Pri meni so že narisane zgori še ene številke, ki grejo 1, 2, 3, 1, 2, 3 levo in desno. Tako da lahko na ta način tudi lažje nacentriram sredino. 2, 2, 3, a ne 3, lažje imam potem sredinski del. Ampak zdaj sem vam hotela pokazati ta del. Torej bomo zdaj na ta del, ki je že na zadnjo stran, zato da bomo imeli vzdolbinice za pobarvati. Na zadnjo stran bom jaz poravnala takole diagonalo. In začela delati utore. Zdaj, če hočemo natančen, ali čisto točno sem nastavila, če hočemo tak droben vzorec, no, kaj se je pa zdaj zataknil, malo se smeti, bom šla na pol inča delati te utore. Lahko delamo tudi s kakšnimi temi palčkami, ampak kot sem rekla, no, ta moja mazala ne bi. Kot sem rekla, s temi kovinskimi je treba biti še dodatno bolj previden, zato ker so bolj ostre, bolj trde. Tako, imamo zdaj prvo polovico narejeno. Upam, da se vidi. Če želim na to stran narediti naprej, bom obrnila. Zato, ker mi je bolj priročno z desno roko proti sebi poleči te črtice. Tako. Prvi del. Aha, takole, zdaj se vidi. Prvi del je narejen. Lahko pustimo tak vzorec. Lahko pa nadaljujemo. Zdaj samo ta vogal naštimala, zdaj pa še tega drugega. In še tu ponovim vajo. Zdaj, tu se kar usede noter že. No, zdaj sem pa falila. Boljš malo, bolj počas. Malo falila. Evo, to je zdaj ta vzorec. Krasen rumb, kada bi bil narejen z embosirno srajčko. Zdaj, to zadevo lahko še pobarvamo, kot sem prej rekla. Zelo lepo bi prišlo, če bi dala novo perlice v te vogalčke. Lahko pa nežno nanesemo še barvo. Mogoče bi bilo lepše, bi bila neka rjava, a ne? Oziroma pobarvamo ta spodnji del, da pride vdolbinice bolj do izraza. Verjetno bi bilo tole lepše, če bi jaz uporabila eno, recimo, rjavo barvo. Ampak to, da se bolj vidi, je tole čist ok. Zdaj imate lahko to za vzadje, jaz sem tako naredila to moško uščilnico. Seveda bi lahko delala vzorce samo po robu. Recimo, da želim tule na tem papirju, kam je pa šlo zdaj. Si zapomnim, da grem od roba en četrtinča, pa tule.
rob je narejen. Pa imate eno dekoracijo več. Potem se pa seveda da na te plošče dela tudi škatlice in takšne škatlice, tudi še drugačne in pa kuverte. Zdaj da pokažem še to dvoje, kako se naredi. Tule imam jaz. Nekatere te plošče imajo že navodila. Moja ima recimo za kakšno voščilnico ustrezno velikost kuverte. V blog objavi vam bom dala en link, kjer vtipkate, kako veliko škatelco ali pa kuverto želite. In vam bo tist program preračunal, s kakšnim papirjem morate štartati in kje morate delati utore na takih, na katerikoli plošči. To je vseeno, ali pa če bi na roke delali z ravnilom. Jaz bom zdaj tukaj, ki imam ravno navodilo za tako lušno majhno kuvertico, uporabila papir, ki je velik 5,5 krat 5,5. Mogoče imam tole že, nisem si prej odredila papir, ne, ta je premajhen. Takole. Bom si na hitro odrezala 5,5 krat 5,5. In seveda izdelava kuvert je lahko tudi drugačna, ampak kako se s tem naredi najbolj enostavno. Vam bom pa zdaj pokazala. To se pravi 5,5 krat 5,5, imam jaz tukaj navodila. Tale del se ustavlja zato, da lahko delamo tele utore res na hitrco, tudi po diagonali. Težje bi bilo tle na sredini vse to manevrirati. In zdaj mi piše, da so A linije na 2 inčih, B liniji pa na 2,5. To se pravi, ta diagonalna na 2. Tako. Obrnem, zato da bo usporedna linija na 2. Tako. Drugi 2, pravokotni 2 na tole, pa smo rekli na 2,5. In še ena na 2,5. Pri kuvertah lahko pustimo vogale čist pravokotne ali pa uporabimo eno tako štanco, ki ima, te so mi fine, ki imajo 3 različne velikosti. Zdaj za tole sem uporabila tole 7 mm. Zato bom pa uporabila zdaj večjo. Jaz vedno uporabljam te štance na tej strani, zato da vidim, sem res papir lepo namestila, so kaj kakšne smeti ostale, ki bi mi lahko grdo izrezale. S temi štancami lahko tudi sestavite potem vogale na voščilnicah, če želite za obad. Vogali točno pašejo skupaj, ne? Imate lahko voščilnice tako lepo zaobljene. Te so super, pa lepo režejo. Torej, zdaj smo prirezale še rokavčke, da so lepo zaobkroženi. Jaz imam tule en zelo tak mehak papir in je dovolj, če ga samo s prsti pritisnem. Zdaj pa še ene lušne škarje. Tim Holtz Tonic Studio škarje so vrhunske, imajo to zaščito, ročaj je mehak, da tudi pri dolgotrajnem urezanju ne bolijo prsti. Zdaj za izdelavo kuvert moramo pa tele vogalčke takole lepo ven odrezati. Točno po liniji pregiba, dokler se te linije ne srečajo. Še lepilo. In taka majcena kuvertica je. Aha, tale vogalček pa nisem lepo prerezala.
Tega sem premalno zanimivo. Kuverta je ponavad takole sestavljena. Lepilo sam tule. Naredim veliko. Moj nasvet pri lepljanju kuvert je, da noter ustavimo tist, kar imamo narejeno. Včasih je voščilnica malo debelejša in zdaj, če kuverto zalepimo tako, da ni nič noter, bo čist ploska. Če pa damo noter že neko dimenzijo do konca, recimo pa v vogale, se bo pa vsem zalepilo to z eno dimenzijo in bo potem kakšno malo bogatejša voščilnica lažje šla noter. Ne bo tako natlačeno vse skupaj. Ta vogalček lahko še bi zapognil nadol. Pa je še en moment dekoracije ali kakorkoli. Če gre za neko darilno zadevo, kjer bi jo človek večkrat odprl, se pa nalepi tist netrajen lepilni trak. Oziroma take drobne ježke, saj to poznate, kaj je lepilo na obeh stranih in potem te ježki lepo. No, zdaj se pa name nalepo. Vedno pustim jaz oba gor na tem mestu, kjer se mora še spodnji nalimati. Teli so res eni taki drobni. In zdaj mi tole malce nagaja. Evo. Oba. In potem samo takrat spet je tukaj fino, da že imam noter, da preveč ne zategnem voščilnice. Imam lepo zaprto in prejemnik potem to samo odpre in se lahko večkrat zapre. Tako. Imamo tako lušno kuvertico narejeno. Zdaj pa nas čaka še darilna škatljica. Moja plošča ima tudi za škatljico že narejene neke osnovne dimenzije. Jaz vam bom pa s temle kartončkom pokazala še en trikac, pa si moram novega narediti. Za škatljico pa potrebujem dva papirja velikosti 6x6, ker škatljica bo taka majhna, velikosti 2x2x2 inča. Papir 6x6, najprej bomo naredili osnovo, pa bo osnova te barve, pokrov bo pa te, ker bo pokrova več videti, pa me ta zrožica mu všeč. Zdaj moramo izdelati, to je 6x6, 2, 2, 2 je 6 in potem še v tej smeri, zato rabimo tak velik papir. In za osnovo delamo utore na 2 in na 4 inče. To je res najbolj enostavna izdelava škatljice. Napognem. Škatljica bo torej tako. Moramo še nekaj s temi vogali narediti. Te vogale lahko pustimo cele ali pa prirežemo. Če bi hoteli pustiti cele vogale, ponovno na sredinsko črto nastavim papir in si naredim ta utor do sredine, po katerem potem spognam vogal in zlepim skupaj. Imam vogal narejen. Lahko pa ponovimo vajo, tako kot smo prej, da tole porežemo, samo bom vzela ene malo večje škarje, ker je potem delo lažje. Vedno odrežemo točno po liniji in pa še en tak mali trikotniček, zato da bomo škatljico lažje zložili skupaj. Lahko tudi tukaj pri vrhu. Ta sredinski del pride ta rob škatljice, zato tega ne režemo nič, samo naravnost mora biti odrezen.
to. In še to. Mogoče se na tem papirju malo slabo utori vidi, ampak. Zdaj zadevo samo še zlepim, da vam pokažem ta bokal najprej. Ta pride takole. Če ne želite rezati, lahko. Na tak način. Sestavite škatlico. Sicer pa samo tele repke. Stavimo noter in se lepo zloži. Ker so zaradi uporabe te plošče v tori res lepo natančno narejeni. Tudi škatlice potem ali pa kuverte lepo pridejo skupaj. Evo. Tako, osnova za škatlico je narejena. Zdaj moramo narediti pa še pokrov. Pokrov pa želimo, da je ravno toliko večji od škatlice, da ne bo mlahal, da ne bo dol padal, ampak da se lepo zapira. Moja plošča ima tule že eno označbo za pokrov izdelovati. Zakaj? Zato, ker moramo zdaj, če hočemo, da bo škatlica glih malo večja, mora biti ta kvadratek majčkan večji od osnove, tako da se bo lepo gor jela. Aha, vse se vidi. Res minimalno večji, ne? Tako, in tudi po tej strani, ker je kvadrat mora biti minimalno večji, zato da se lepo ena čez drugo zapeljeta. To dosežemo tako, če nimate te označbe, oziroma si zapomnite, da morate zelo natančno naštimati papir malo stran od roba, zato da bo ta stranski del na pokrovu krajši od dna oziroma to pod pokrova. Lahko si pa odrežete en karton v višini tega roba in si ga sam tule zataknete. Karton mora pa biti en tok debel, kakor bo pokrov širši in imam zdaj eno tako distanco. In lahko začnem delati utore. Zdaj bom pa obračala sprot, zato ker mora biti vsak ta utor mora biti takole narejen na to odmaknjeno velikost. Dva, malo se slabo vidi na tem papirju, tri, štiri, a ne, štirkrat. Zdaj ponovim vajo z sestavljanjem. Evo, tukaj je manjši ta rob in večji pokrov. Točno toliko, kot je bilo tam prvi prejšnji. Zdaj bom jaz to hitro odrezala in sestavila še pokrov. Tako jaz to lažje delam z te strani. Ja, pa mi vse načaske nagaja. Je pa tole precej mehak papir, tršega je lažje kontrolirati. Te lepke, ki jih ven režem, je vse en, koliko jih odrežem. Samo, da je ta prva linija naravnost, zato, da je potem rob škatljice. In zdaj jo samo še sestavimo. Na ta notranja repka. Lepilo lahko uporabljate tekoče, lahko uporabljate tiste v dvostranske.
Tukaj morate biti pozorni, da zlepite točno tako, kot je ta zunanja stranica. Jaz sem mogoče to malo preveč zatrnila. Sedite. Takole bi mogli biti v redu. Lepilo je fino čist do roba nanestane. Zato so fajn takšni, ki imajo to tanko izvodilo, da lahko res samo eno pico lepila damo ven. Zdaj, da se bo škatljica lepo odpirala, da jo imamo za kaj pared, ker ima tok velik pokrov, lahko samo še z eno štanco takole naredimo zareze, če štance nimamo, pa že prej določimo. Lahko že prej odrežemo. Evo jo. Ta manj pa še. To je res taka sila enostavna škatljica za en bombonček, pa morda za kuvertico zraven z nečim. Tako, jaz upam, da sem vam pokazala kaj zanimivega. Vabim vas na blog, kjer boste videli še to povezavo, zato da boste lahko same izdelali tako škatljice različnih globin, dimenzij in pa tudi kuverte prilagodile res s tistim programom čist po svoje. Lep pozdrav do naslednjič.